Lep pozdrav vsem skupaj. Nahajamo se v kino Udarnik v Mariboru, kjer se je danes začela nova sezona filmskih večerov v sklopu Mednarodnega filmskega festivala Student Cuts. Za vas smo znova pripravili kopico najboljših filmov z letošnjega festivala, katerih mladi ustvarjalci prihajajo z celega sveta. Pa prijeten ogled. Si danes prvič na našem filmskem večeru? Ja, prvič. In kako se ti je zdel? Kar zanimivo, v bistvu še sem bil vsi filmi. Imaš kakega najljubšega? No, to bi težko rekel. Mogoče tisti, ko je bila ta deklica starši, to v bistvu močana bo nesrečna, ker se njena družina zelo spremenila. Snemaš tudi sam kak film? Ne, to pa ne. Si danes prvič na našem filmskem večeru? Ja, prvič. Kako se ti zdi? Fajn, v bistvu je tak. Pa je neka kritičnost do filma se ustvari in s tem, mislim, tudi pogled, kaj se ustvarja v svetu. Kateri od današnjih filmov ti je bil pa najljubši? Najljubši mi je bil ta film, ki v bistvu prikazuje nekak ono, ko je izgubil otroka, v bistvu pač to težavo, kako se sprejeti to situacijo. Tudi samo ustvarjaš filme? Res zelo amatersko doma, v bistvu tako za hobi, za srce, za uživancijo, to je to. Pozdravljen, Jaka. Kakšni so občutki ob začetku nove sezone filmskih večerov? Da so prišli rahlo prezgodaj. Ne, šala. V bistvu zelo me veseli, da se v bistvu vse skupaj začelo odvijati. Celo poletje je bilo nekako, kako bomo zadevo izpeljali, kaj ponudi, da bi pritegnili več obiskovalcev. Ne zato, ker bi bili mogoče nezadovoljni samim številom, ampak zato, ker bi si želeli vedno več. In moram reči, da sem zelo vesel. Hkrati tudi odziva publike. V bistvu bilo je veliko ljudi, v bistvu približno tako, kako smo pričakovali. Tudi filmi, ki so bili predvajani, so me pravzaprav prijetno presenetili, bili so pravzaprav taki, da te kar same potegnejo vase. Po drugi strani pa so imeli take zelo zanimive teme z različnih zornih kotov, predvsem tokrat na mladostniške poglede in pravzaprav me res to zelo veseli, ker se že veselim tudi v bistvu celotne sezone, ki nas bo na koncu pripeljala tudi do novega festivala. Torej, v novi sezoni lahko obiskovalci vidijo kakšne novosti, kakšne posebnosti? V bistvu največja novost, ki jo trenutno vidijo, je CGP, ki nam ga daje Arnold Vuga. Pravzaprav iz tega vse skupaj izhaja. Tukaj je potrebno tudi podariti, da gre zelo na roko v moji tiskarni, ki nam pravzaprav vse te grafike pripravljajo. Drugače pa kot novosti, ne vem, če so ravno prav vidne za same obiskovalce. Največja novost za njih je mogoče zbiranje obiskov na filmskih večerih in potem nekakšno presenečenje na samem festivalu. Za nami je torej prvi filmski večer Student Cuts v tej sezoni. Vabljeni ste tudi na vse ostale, ki se bodo odvijali vsako drugo sredo v mesecu, prav tukaj v Kino Udarnik. Do takrat nam sledite na Facebooku, Twitterju na naši spletni strani studentcuts.eu.